ljudje zahtevajo neke nove kako bi rekel, predvsem nova delovna mesta, nove službe, da imajo neko perspektivo, ker da danes ne, se očitno se ne kaže, da perspektive prave ni. In razočarani ljudje pa čiščijo ne, in kažejo, da so proti vsaki politiki in je treba stvar obrniti in delati za ljudi in tu je ta ključ. Ne bom pa nič govoril o vladi, ker je nočem tudi spet dolivati olja na ogen, ker je tudi prejšnjo soboto, ko so bili sindikalisti, jaz sem se hotel govoriti iz enega samega razloga. Ne. Ker zelo lahko je takrat, ko so vsi proti, jaz da rečem, so še proti. Ampak to je tisto, kar je. To je zdaj odgovor. Ne. Ampak za dnevnik ste dejali, da ne pričakujete takšnih protestov v Ljubljani, tu je pa sedaj odgovor na to. Ne vem, kakšen odgovor je. Ne. Jaz sem tu. Ne. In kaj ne bi zdaj rekel? Ne. Vse ima pričo, da rečejo. Sam moram povedati, na čem sem. Tako da, veste, jaz sem bil tudi na tekmi Maribor Olimpija, pa so skandirali z oki jebise. Ne. Pa to je del folklore, jaz to nisem zameril. Je pač se zgodi. Ne. Imajo pričo, da rečejo, kar želijo. Ne. Kaj ne jaz rečem? Ne. Lahko jih sam povabim, pa šel sem med njih, da mi reče v čem. Ne. Ne mi pa se povedal sam eno stvar v čem. Ne. Jaz sem na svoje 34 let delovne dobe izjemno ponosen. Ne. In enega ni, ki bi pokazal, da ni dobil kaj, kar je bilo pogodo dogovorjeno, pa kar je naredil. Tako da imamo pravico, jih pa razumem, da so vsi razočarani. Ne. Ampak po drugi strani, ne. Kdo je še tu razen mene in mojih kolegov in kolegic? Gospod Janković, vendarle, danes ljudje protestirajo tudi po politiki, niso zadovoljni za državno politiko. Del te ste tudi vi. Ne, pravim, da danes nočem govoriti o vladni politiki, ne, ker nočem dobiti polja na ogen, ampak dejstvo je, da s temi ukrepi, ne, Zujfi, ne, novim proračunom, niti se en segment družbe ni zadovoljen. In to se kaže, ne, ker ne moramo biti zadovoljni. Ljudje rabijo socialno varnost, rabijo delo, rabijo javno šolstvo, javno zdravstvo in to, kar se obeta, je slabo, tako da je pač, bojo pač skandirali proti tistemu, ki je prišel. Ne. Zdaj sta tu s Petrom Vilfanom, ne, ki je legenda slovenske košarke, ki je vložil zakon, ne, kako ne se dela proti tistim ekstremnim navijačem, kar se vidi prav, ne, ker konc koncev, ko grejo navijači na stadion, grejo tudi z družinam, grejo z otroci, ne, in pač ne paše. Ampak še enkrat, jaz ne zamerim, ne, ljudje ima prav, da rečejo, kar čejo, ne, ampak jaz sem tudi poslušal, nič drugega, ne. Ampak v politiki se ne znate dogovoriti? O čem? Se pravi, čem, ne, ta beseda dogovor pa sobivanje, ne, zdaj je vzela prevelika maha. Ne. Kako ne se dva dogovorita, ne, ki imate popolno različen pogled na to, kako ne se Slovenija razvija. Nekdo govori samo o tem, kako bo rezu in jaz vidim, da to uničevanje. Mi govorimo po novih delovnih mestih, mi govorimo o infrastrukturnih projektih. Ko sem jaz povedal takrat v Litvah pred enim letom, ne, da treba dvigati zvoljno stopnjo DDV za eno stopnjo, so me vsi zasmehovali. In zdaj zato, ker sem jaz predlagal, to ne naredijo. Pol ima pa neke selektivne ukrepe, ki so res trapasti, da tako rečem, ne, potem mi ukinejo, zdaj rečem, dvignu trošarine, ne, in če nimaš ga zboljega, jaz nimam proti človeško gledano, ne, proti ljudem v vladi nič, ne, jaz govorim samo proti politiki, ki ni dobra in to se pač vidi, trdim, da bo letos slabši rezultat kot lani, da bo primanjkljaj še večji, perspektiva pa tak, kot danes vidimo. Dva se ne morete dogovoriti, bi se pa mogoče druga dva lahko dogovorila. Veste, teorija ne obstaja. In jaz bom povedal tudi to, ne, iz svoje izkušnje v Mercatorju in mestni občini, vsi so vedeli, kaj treba narediti v trgovini, potem pa vprašanje implementacije. Mi z ekipo vodimo danes največjo lokalno skupnost razne države v državi. In teh 11 mesecev, ki zaključuje, pa nas rezultat še vedno izjemen. Vsi projekti tečejo naprej in ne znam se s nekom dogovarjati, lahko druga dva prijeta, pa morate povedati najprej program, ne, potem pa tudi imeti sposobnost implementacije. Na tem področju politike, kjer sem tudi sedaj jaz, ne, je prevelika količina besed, ki nekaj obljubijo, potem se pa pozabi. V enem letu sem jaz skršil samo eno svojo obljubo, referendum. In takrat za referendum, ne, sem jaz se upravičil ljudem, kajti ta uložitev za referendum nam je dala možnost, ne, za to, ne, da se čemo resno pogovarjati. Ne. Vzdušje je zdaj že vroče, pa skrbi, da bi lahko eskaliralo.